Pozdravljeni, tukaj Andi Mandi, dobrodošli v kuharskem šovu Zdrave jedi za zdrave ljudi. Tako zdrave jedi so lahko tudi zelo okusne. In zato vam bo danes Andi Mandi v uvodni oddaji pokazal, kako se naredi odlična zelenjavna osnova. Zelenjavno osnovo lahko uporabljamo za kakršnekoli jedi, juhe, omake, tudi priloge, lahko damo kuhati potem naprimer riž ali pa testenine v tole zelenjavno osnovo in bodo super priloge, dragi ljudje. Tako da kar gremo. Številka ena, zelenjavna osnova. Čakaj malo, Andi Mandi. Nič številka ena. Kaj treba prvo narediti? Treba se preobleči v kuharsko opremo. Lepo predpasnik, kapo gor, lase pospraviti spodaj. Pol pa gremo pripravljati zelenjavo. Tako, saj vemo, v kuhini moramo imeti red in disciplino. Saj gre potem ta hrana direktno v usta. Nikoli se ne ve. Lahko da bo Andi Mandi kar raznosil po Mariboru to jed. V bistvu, iz zelenjavne osnove bo Andi Mandi skuhal jed, a potem pa jo bo odnesel na ulice Maribora, direktno. Vidite, dragi ljudje, nobenih ovir ni v tem svetu, samo ta um nam dela ovire. Ja, pogumno delajmo, vidno, transparentno in ni dobenega problema. Tako. Kaj pa je zelenjavna osnova, smo se vprašali? To pa je vodni izvleček rastlin. Naprimer, čebula, peteršilj, paradižnik. Andi Mandi bo naredil osnovo, ki je brez alergenov. Se pravi, ne bo dodal zelene. Tako da lahko potem tole osnovo uporabimo za kakršnokoli jed. In nam bo na naraven način izboljšala jed. To je naraven ojačevalec okusa, katerega si lahko sami pripravimo zelo enostavno doma. Sedaj pa vam bo Andi Mandi vse lepo pokazal, kako se to naredi zelo enostavno, dragi ljudje. Evo, pa kar gremo. Tako, evo, kuhar je oblečen, kapa je na glavi, tole je bela baretka. Bela baretka z luknicami, da se glava ne poti, kadar urno v kuhni delamo. Moramo imeti baretko na glavi, ja, pol pa gre vse lažje. Tako, baretka je na glavi, predpasnik je pripravljen, zdaj pa gremo veselo delati. Najprej je potrebno pripraviti zelenjavo. Zelenjava se očisti dobro, opere. Kaj vam Andi Mandi sploh govori? Kaj želimo delati? Tako, v kuhinji moramo imeti dva pulta, to je najmanj. Andi Mandi ima enostavno, vidite, tukaj je miza, tukaj je pult. To niti prava kuhna, ni. To je deska, gori, hladilnik. Zelo enostavno. Tudi če imamo zelo enostavno kuhinjo, lahko zelo dobre jedi kuhamo, dragi ljudje. Potrebujemo samo voljo. Voljo potrebujemo in veselje do dela. Pa si lahko tudi z zelo enostavno kuhinjo skuhamo odlične jedi. Tale miza služi kot nečisti del kuhinje, tukaj se očisti zelenjava. Potem pa gre zelenjava sem in se tu dalje dela. Tako. Tako da, če ne znate kuhati, vam bo sedaj Andi Mandi pokazal, kako se naredi zelenjavno jušno osnovo. In ta osnova je potem temelj za vse ostale jedi. Zelenjavna jušna osnova da jedem globino, okus, polnost okusa in tako dobimo potem vrhunsko jed. Kakršnokoli jed, lahko so to omake, juhe, naprimer, če delamo omake, še potem tole osnovo malo zreduciramo in je super okus, zdravi ljudje, iz popolnoma naravnih sestavin. Tako, brez kakršnih koli ojačevalcev okusa. Vsi moramo znati kuhati. To je osnova v življenju. Da si zna človek iz enostavnih živil, ki zrastejo iz zemlje, skuhati kosilo. To je osnova. Tako, zdaj pa kar gremo, veselo na delo. Tako, za zelenjavno jušno osnovo potrebujemo naslednje sestavine. Rjavo čebulo, evo. Potem česen, paradižnik, korenje in por. Por uporabimo te bele dele in svetlo zelene dele, tako. One zelo zelene dele uporabimo za kaj drugega, tako.
Animandi tokrat ne bodo dal zelene, saj bo potem tale osnova na voljo za vse jedi, tudi za takšne, ki ne vsebujejo nobenih alergenov. Saj vemo, zelena je alergen, zato animandi ne bodo dal zelene. Tako dobimo potem univerzalno jušno osnovo, ki je vsestransko uporabna. Od začimb pa gremo od črni poper v celem zrnju. Malo ga bomo pri tem na suho prepražili, zelo malo, da bo zadišal. Potem timijan, če imamo svežega, lahko damo svežega, drugače pa suhega. In lovorov list. Ne smemo dati preveč začimb v jušno osnovo, kajti glavni okus mora biti od zelenjave. Tako ne smejo začimbe prevladati. Več začimb dodamo potem pri končnih jedeh. Tako, za osnovo pa mora biti zelo malo začimb, toliko da je malo arome. Tako. Evo, kot vidite, to so zelo enostavne sestavine. Še nekaj, animandi, pozabi povedati. Peteršilj še grenot. Sedaj pa urno je treba to očistiti, potem pa gremo dalje. Ja, zelenjavo je treba jesti, dragi ljudje. Dosti zelenjave, ogromno, to je super za človeka. Ja, pol je človek zdrav. Saj zdravilne rastline so super, ampak tudi na hrano moramo paziti, dragi ljudje. Hrana, naravna hrana, to, kar iz zemlje zraste, to je super za človeka, dragi ljudje. Včasih naši pradedeki niso toliko mesa jedli kot zdaj. To se je zdaj razpaslo, ful, toliko mesa človek je. Po pa bolezni pridejo. Ja, pa zapeka v črevesju. Največ bolezni tako pride od tega, ko se v črevesju nalagajo te obloge not, pol pa se katastrofa zgodi v človeškem telesu. Res. Moramo jesti tako hrano, ko ima dosti vlaknin, da se sproti čisti črevesje. Ja, to moramo jesti. Saj, če zdaj še kdo meso je, animandi ne bo rekel takemu človeku, čuj, ne smeš. To pride od znotraj pri razvoju, pride to potem do spremembe. Po pa animandi rekel, če že uživate meso, ga jejte v malih količinah, pa naj bo to domače. Tako, tukaj v tej oddaji pri animandiju ni dobenega obsojanja. Animandi bo pa povedal, da takšna hrana rastlinska zelenjavna zelo dobro vpliva na človeka. Zelo dobro. Ja. In tudi lahko skuhamo zelo močno jed. Zelo močne jedi lahko skuhamo. Naprimer dodamo fižol, grah, ječmen. Ječmen je super za jedi, dragi ljudje. Damo ječmen v enolončnico, to se človek naje. Dva, tri krožnike poje, take juhe. Je celi dan sit, pa lahko dela tudi zelo fizično. Take stvari so se prej jedle, večinoma, dragi ljudje. Ja. Žita, da so se dala v juhe, pa zelenjava. Ječmen je super za človeka. In to, tako potem ne rabimo toliko mesa jesti. Ni potrebe. Ni potrebe. In tudi telo je potem bolj zdravo. Tako, evo. Zato urno zelenjavo je, zdravi ljudje. Urno. Ja. Saj zdravje ni samoumevno. Ni samoumevno zdravje. In kadar smo zdravi, lahko pridno in urno delamo. In potem stvari dobro delujejo. V celi državi, kadar so ljudje zdravi. Ja. Zato si kuhajmo doma iz osnovnih sestavin. Sedaj vam bo animandi pokazal temelj kuhinje. To je zelenjavna jušna osnova. Kadar imate to doma, to še samo pol par stvari dodate in imate odlične jedi, dragi ljudje. Tako se pa kar veselo na delo. Tako, zdaj pa urno čebulo olupiti. Bodo solze tekle? Morda. Včasih je koristno, da kakšna solzica priteče, dragi ljudje. To je zdravilno. Ja, tudi za moške. Tako. Evo ga. To bomo tudi umili. Vse bomo umili potem. Sploh por. Por je potrebno zelo dobro umiti, večkrat. To je taki pesek, no. To pa je res zadnja stvar, ki bi si želeli v juhi. Pesek od pora. To pa je res ena priporoča. Zelo dobro je treba por oprati, tako.
C'è Bula, j'ai de l'ouïe. J'ai de l'ouïe. Ați creat de problem družbi. Ja, hrana ni več taka vrednota, kot je včasih bila, ne, se vemo. Danes bi ljudje radi na hitro, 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 hitro hrana, vse na hitro. Ampak to je glavno, ne? Da to jemo, smo pol zdravi, če jemo hrano skuhano iz starih enostavnih osnovnih živil. To je vredno za človeka. Vse, kar je pa ful procesirano, pa da so še kakšni umetni dodatki not, na dolgi rok povzroča bolezni. Ja. Najboljša hrana za človeka je takšna enostavna hrana, iz katere se potem skuhajo obroki. In bolj kot si bomo to kuhali doma, za sebe, za družine, ja, bolj bo tudi družba zdrava na splošno. Tako. To moramo spodbujati vse en drugega. Ja. Andi mali tudi ni vedno si kuhal doma, vedno si ni. Ampak je pol ugotovil, da je res zdravo in samo umeljno, pravi ljudje. Ja. Moramo se potruditi, pripraviti zelenjavo in skuhati jed. To ni tako težko. To je prioriteta. Kot je Andi Mandi povedal, zdravilne rastline in hrana domača je prioriteta. To moramo dati fokus vsem. Pol pa pridejo druge stvari na vrsto. Ja? Sicer računalniki pa vse to, pa pol nekaj stvari je danes na svetu. Andi Mandi vidi, da je človek dal fokus tja, kamor ni najbolj primerno. Ja? To je glavno. Zdravila in hrana. Več moramo dati pozornosti vsem. Tako. Evo ga, polno prelepe mešane zelenjave. Super, gledaj kakva fantazija. To pa je fantazija, kakve lepe barve. Gledaj kakve lepe barve, dragi ljudje. Zelenjava je super. Ja, moramo se imeti bolj radi, pa si več tega privošči, dragi ljudje. To je tudi ljubezen, da si privoščimo hrano tako, da si jo pripravimo, čistimo, skuhamo in potem pojemo. Tako. To mora spet vrednota postati tudi. Te fast foode pa to pa damo v stran. Ne rabimo tega, vse vemo, kaj to povzroča na dolgi rok. Probleme v državi, zelo velike. Zato si urno kuhajmo, dragi ljudje. Moramo naprej gledati. Ja, za naslednje generacije, da bomo zdravi, da bomo lahko pridno delali. To moramo gledati. Tako, zdaj pa kar gremo. Tako, zelenjava je dobro očiščena, sedaj pa lahko gre tukaj na tale pult, se pravi na čisti del kuhinje. Evo, preverimo. Zdaj pa jo treba narezati in gremo dalje. Kamera je malo daleč, pridi sem kamera, pridi no. Pridi bliže kamera, pridi. Pridi bliže, tako jo, že gre kamera za Andi Mandijem. Kar sama gre, kako je to? To je čarovnija. Ta celi svet je čarovnija, dragi ljudje. Seveda, Bog je ustvaril vse, kar je čarobno. Ja, tako je, ja. Evo, zdaj pa gremo. Tako, in sedaj. Kaj pa sedaj, boste se vprašali, dragi ljudje. Kaj pa sedaj? Tako, sedaj pa imamo vse pripravljeno. Zelenjava, voda, začimbe, lonec kar prižgemo in damo na maksimum. Na maksimum damo lonec, tako. In bomo prvo malo prepražili poper, tako. Tako, eno čajno žličko popra, evo, ne preveč. Čajna žlička popra, damo kar not. Evo. Sedaj se bo to na suho malo prepražilo. Tako popr razvije boljšo aromo, dragi ljudje. Ne smemo dati preveč popra. Malo. Sedaj delamo zelenjavno jušno osnovo. Pri zelenjavni jušni osnovi je namen, da imamo polno zelenjavnega okusa. In malo začimb. Tako. Tako dam v lonec še eno žličko timijana. Ali materina dušica, lahko si naberemo tudi poljski timijan, je tudi super, tako, evo. Evo. Kole. Lovorove liste, tri lovorove liste.
Tako sedaj pa pripravimo zelenjavo. To narežemo. Evo, korenček tudi na takšne koščke. Ne rabimo predrobno rezati, tako je ok. Evo, se pažem. Tak je ok, tako. Pa por. Tako, tole je univerzalna, se pravi vsestransko uporabna zelenjavna osnova, brez kakršnih koli alergenov. Andi Mandi pa priporoča, da not ne daste paprike in brokolija. Brokoli in paprika data zelo svoje vrste in zelo močen okus. In potem bodo imele jedi okus po papriki in brokoliju. To pa je osnovna zelenjava, katera da potem taki umami okus, tako da uporabimo samo to osnovno zelenjavo. Ne dajemo not brokolija in ne paprike. Če želimo pri končni jedi dobiti okus, naprimer od brokolija ali paprike, dodamo naknadno, kadar konstruiramo končno jed. Za osnovo pa vzamemo samo to. Zelo enostavno, tako. Tako, in imamo vse urejeno. Začimbe so že v loncu, tukaj je sesekljena zelenjava, glede kaka barva, to kar žari od zdravja. In sedaj bomo s pomočjo vode izvlekli ves okus iz zelenjave. Tako pa, kar gremo. Damo zelenjavo v lonec. Evo, zelenjava gre lepo v lonec. Urno zdaj pada not. Uho, zelenjava lepo pada. Tako. Tako. Evo. Sedaj pa še damo vodo not. Vode bomo dali toliko not, da bo prekrito, nič več. Tako, evo. In zalijemo z vodo. Zmrzlo vodo zalijemo. Tak ja. Voda teče, nič ne reče. Evo ga še malo. Tako, da vidimo, če je v redu. Tako, malo. Premešamo malo. Evo, tak. Vidite, to je dovolj vode. Evo, dovolj vode, nič več. Tak je super. In sedaj vklopimo, damo na maksimum, takole. In sedaj bomo to segreli do vretja, potem pa takoj zmanjšamo temperaturo, pa pustimo 90 minut vret čisto malo. Na čisto malem ognju more potem vreti 90 minut. Po 90 minutah pa ugasnemo štedilnik in pustimo še pol ure zelenjavo notri. Tako. Se pravi, skupna priprava je 2 uri, 90 minut kuhanja na rahlem ognju in 30 minut se še mora potem not namakati. Potem pa se to precedi. Glejte, kaka fantazija, dragi ljudje. To je osnova vsake kuhinje. Iz tega potem pripravljamo razno razne jedi, razno razne gurmanske kulinarične užitke, se lahko s tem pričaramo. Glejte to, dragi ljudje, kaka fantazija. Tako. O, kaj se pa tukaj dogaja? Gremo pogledati, kaj se tukaj dogaja. Kaj je tu notri? Ogromno zelenjave. Kaj je to, Andi Mandi? To, dragi ljudje. To je super zelenjavna jušna osnova. Ogromno fine zelenjave. In sedaj, naj se to urno skuha. Tako. Tako, sedaj vam je Andi Mandi pokazal temelj vsake kuhinje. To je zelenjavna jušna osnova, iz katere jo pol ustvarjamo dalje. Gradimo dalje jedi. Tako. Sedaj, ko to veste, boste si jo lahko tudi vi pripravili doma. In tako boste povzdignili svojo kulinariko na višji nivo. To se da tudi zamrzniti v zmrzovalnik, ni dobenega problema. Ne rabimo vse porabiti naenkrat. Damo v hladilnik za tedensko uporabo, za dalje pa zamrznemo. Tako. Lahko se jo tudi zreducira, se pravi, to skuhamo, presedimo, potem pa še zelo počasi reduciramo in dobimo potem koncentrat. Jušni koncentrat, katerega lahko uporabimo, na primer, za fine gurmanske omake.
Tako. Evo. Ja, vi tudi radi kuhate, dragi ljudje. Kuhati je zelo fino. To lepo z rokami delamo, kuhamo, pa pa imamo nekaj od tega. Imamo odlično hrano. Tako, hrano moramo spoštovati, dragi ljudje. To je prvo, zdravilne rastline in hrana. Kadar imamo to dvoje, imamo že ogromno. In kadar to prinosi delamo, nabiramo rastline, zdravilne, kuhamo, potem imamo tudi tretjo stvar, zdravje. Zdravje pa tudi ni samoumevno, zato urno si kuhajmo iz osnovnih živil, pa bomo bolj zdravi kot narod. Tako. Zato hitro hrano, sploh tako ocvrto, pa vse to, to pa damo v stran. Vse vemo, kaj to povzroča na dolgi rok, dragi ljudje. Ja. Take hrane se primimo, to začnemo kuhati, dragi ljudje. Ja, ja, ni tak težko, se ste videli zdaj. Če Andi Mandi zmoreš tudi ti. Seveda zmoreš, vsi zmoremo kuhati. To je zelo enostavno. Ja, zelo enostavno je. Tako. Tako, sedaj pa se bo to lepo skuhalo, potem pa vam bo Andi Mandi pokazal, kako se dalje dokonča. Evo. Tako Andi Mandi sodeluje z kmetijo Rengel, ekološka kmetija. Že od vsega začetka je Andi Mandi v tesnem stiku z kmetijo. Res so super, pripeljajo tudi domov. In Andi Mandi si je naročil ječmen. Evo, slovenski ekološki ječmen iz Prekmurja. To, dragi ljudje, človek mora več ječmena jesti. En primer, imamo zelenjavno jušno osnovo pripravljeno, damo ječmen not, še malo ostale druge zelenjave in imamo tako fino enolončnico. Ne rabimo niti kruha zraven, evo vidite, ječmen je super za človeka, to je starodavno žito. Tega moramo več jesti, dragi ljudje, več ječmena. Evo, zdaj veste in se boste lahko ga kupili ali naročite pri kmetu in dodate v juh enolončnice ječmen. Zelo enostavno, evo. Tako, kdor kuha, zlo ne misli. Ja, delati treba, dragi ljudje. Urno vsak dan delati. Pol pa slabe misli nimajo časa, niti zraven priti, kadar se posvečamo vsak dan svoji darmi. Nimajo šans, pol slabe misli. Ih premagamo takoj. Saka, damo stran. In lepo urno dalje delamo. Ja, ja, tak moramo živeti. Vete, kaki lepi svet bo tukaj, ko bomo tak vsi živeli. Nobenih vojn več ne bo, nobenih bedarij. Ampak pogoj za to pa je, da vsak pri sebi premaga te bedarije. To moramo premagati, ko kakršnekoli bedarije zaznamo. Kakršnekoli misli, ki niso v redu, ki so v nasprotju z Božjimi zakoni. To moramo eliminirati takoj. Caka. In ko to naredi človek, pol dobi človek moč in lahko dela koristne stvari za sebe in za sočloveka. To je prava zmaga, da v sebi premagamo te demone. To je zmaga, dragi ljudje. Ja, ja, evo, zdaj pa gremo dalje. Demoni so resnični, dragi ljudje. Seveda so resnični, kdo še nima izkušnje za demoni, ne ve. Ampak to so padla bitja. Tako je Bog kaznoval taka bitja, da nimajo teles. To je huda kazen. Zdaj si pa predstavljate, da ste samo duh na tem svetu, pa ne morete nič perjeti. Ne morete se z ničemer igrati. Ja, ne morete se ljubiti z ženo, naprimer, ker nimate telesa. Vete, kakva kazni je to? In so zelo jezni. In zato skušajo živeti skozi ljudi. Demoni skušajo živeti skozi ljudi. In pol delajo bedarije skozi ljudi. Velike. Ja, ti demoni so infiltrirali vse sisteme na tem svetu. Vse, tudi vrhovne pozicije. Ja, nekateri se tega zavedajo. Nekateri ne, ampak tako je. Vojne se povzročajo. Vojne, razno razne bedarije se povzročajo na tem svetu. Da se skuša frekvenca zniževati umetno, da lahko potem tu obstajajo. Ampak tudi to se zdaj končuje. Ja? Sedaj bomo naredili planetarni eksorcizem. Planetarni eksorcizem se bo zgodil. Taka bitja več ne bo mogla tu obstajati. Zato, ker zdaj prihaja nova doba na Zemljo, doba ljubezni, vedno več, vedno bolj se bo frekvenca dvigovala, vedno bolj. In zato tudi tisti ljudje, ko še imajo demone v sebi, vedno bolj skušajo ven priti, zdaj več ne morajo skriti biti. Ja? To jih moramo premagati. Sami nad sabo moramo narediti eksorcizem in jih premagati. Ja?
Zakaj delajo demoni skozi človeka? Bedarije, razne razne bedarije, 7 smrtnih grehov. Demoni nam skušajo 7 smrtnih grehov sugestirati vsaki dan. To je njihovo delo, zato ker želijo uničiti človeka. Ja, ker so jezni. Jezni so na tiste, ko imajo telo in da lahko lepo živijo. Oni pa ne morejo. Zakaj pa nimajo teles? Ker so hude bedarije delali in je Bog tako kaznoval, da jim ni dal teles. To pa je velika kazen, če duh nima telesa, da bi lahko živel, da bi lahko karkoli sploh delal. Se predstavljate, kakva kazen je to? Da lahko samo tavate tu okrog, pa nič ne morete. Nič ne morete. Samo opazujete, lahko kak drugi živijo. Ja? Huda kazen je to, ne? Se lahko to predstavljate? In tudi demoni ne morejo dolgo preživeti izven telesa. Malo časa lahko, pa nujno poiščejo drugo žrtev. In žrtve so ponavali taki ljudje, ki delajo bedarije, ki ful alkohol pijejo, ki grešijo na veliko. To potem vrata odpre demonom, da se lahko potem demoni naselijo v takšnega človeka. Potem, če je nekdo obseden, da je demon v njemu not, v bistvu nima kaj dosti več svobodne volje, taki človek. Ja? To je za marsikomu čudno, kaj Andy Mani se poveda, ampak kdor že ima izkušnje s tem, ve, kaj se dogaja na tem svetu. O ja, dobro ve. Kdor jasno vidi, jasno sliši, jasno čuti, bo takoj zaznal, v katerem človeku je demon not. Ja. Ne rabite pa se jih bati. Ne rabite. Skušali vas bodo prestrašiti, ampak na ta strah ne sme noben past. Ja. Pravi Bog nas ne bo strašil nikoli. Pravi Bog je ljubezen, srce. Na nas pa je, da ne padamo na te sugestije. Ja. 7 smrtnih grehov moramo premagovati vsaki dan. Vsaki dan. Se moramo upreti tem skušnjavam. Zato se gre. Potem, ko to človek naredi, lažje živi. Lažje živi. Vedno več svetega duha potem človek prejme, kadar premaga grešno življenje pri sebi. In potem tudi se avtomatsko razvijajo drugi darovi. Inteligenca, kreativna inteligenca. Več dobimo od bogatega. Ja? Bog da vsakemu bitju inteligenco, kreativnost. To nam da Bog. In dobimo pa ravno toliko, koliko si vsak zasluži. Toliko dobi človek, koliko si zasluži. Kak etično živi doma za 4 stenami. To je pomembno. Kaj ti Bog nas gleda? Bog doživlja z nami, kar mi delamo skozi naše oči. Bog gleda, kaj delamo, kaj slišimo, kaj govorimo. Zdaj se dobe ne more skriti. Tako to deluje, dragi ljudje. Ja? Če smo sami doma, se moramo zavedati, da nismo nikoli sami doma. Ja? In ko Bog vidi, da doma živimo v redu, da imamo red, da živimo po Božjih zakonih, potem nam avtomatsko da več zavedanja. Bog nam da zavedanje. In ko imamo zavedanje, si lahko življenje hitro spremenimo na boljše, dragi ljudje. Ja? Zavedanje, da se zavedamo, kje smo. Vsega se začnemo bolj zavedati, vse bolj jasno vidimo. To nam Bog da. To so darovi Božji. Darovi Svetega Duha so to. To si vsi želimo na tem svetu, zavedno ali nezavedno. Tega denar ne more kupiti. In prav je tako, da ne more. Pol pa pride sreča od znotraj, zadovoljstvo, mir, veselje, kadar imamo vedno več Svetega Duha v sebi. Ja, tako. Ok. Tako da zdaj, ali se morate bati demonov, ne rabite se bati. Pač Andy Mani pa priporoča, da za nalahčenja bedari delate. Naprimer, ubijanje, pa take bedarije, ne. Se vemo, kjeri so smrtni grehi. Kada človek to dela, in pol to, ko Bog to vidi, kaj bi rekel, ni ravno vesel, no. Ni ravno vesel. Ko pa človek zapade v te smrtne grehe, pa pridejo demoni in se tega človeka polastijo. Ampak tudi to je z najvišjega vidika v redu. Kaj ti potem se taki človek nauči,
kaj ne sme delati. Naprimer, demoni prevzamejo za par dni, par tednov telo človeško, ne? Potem se bedarije zgodijo, potem pa človek to doživlja, bolečine, travme. Pol pa pride velika šola, velika lekcija. Tako da zdaj iz najvišjega vidika gledano, iz najvišjega, je vse tako, kot mora biti. Je. Ja, ampak tu, z tega človeškega nivoja, pa se marsikdaj zdi, da ni fair življenje. Ne? Ampak je fair, seveda je fair. Roke imamo, da delamo. Vsaki dan se posvečamo delo, tako lahko preživimo. Ja? Tak je, brez nič ni nič. Nič se ne na samo zgradi, nič se ne na samo naredi, dragi ljudje. Nekateri ljudje živijo v oblakih, v nekih fantazijah. Ja? Potem pa pride falšija, naprimer, ko vidijo koga drugega, o, on pa nekaj malega dela. Ja, ampak to zahteva vsakodnevno delo. Vsakodnevno, od jutra do večera, mora človek delati. Če želi si kaj ustvariti na tem svetu, so ustvariti z Bogom. Bog je glavni, da ne opomote. Ja? So ustvariti z Bogom. To se treba truditi vsaki dan. Zdaj moramo spoštovati podjetja, spoštovati moramo delovna mesta, ker niso samoumevna, dragi ljudje. Delovna mesta niso samoumevna. Vedi, kako se, so se mogli truditi na začetku ustanovitelji vsake firme? Zelo fejst, zelo, vsaki dan, od jutra do večera. To mora biti večje spoštovanje. Ne smemo to za samoumevno jemati. Ja, spoštovati moramo delovna mesta in pridno delati. Tako, evo, da pa gremo dalje. Kuhat, tako. Tako, osnova je sedaj začela vreti. Tako, zdaj pa zmanjšamo temperaturo. Zmanjšamo. Dva bo vredo. Pa nastavimo na 90 minut. Čas teče, nič ne reče. Zdaj časa sploh ni. Zdaj se nekdo zmisli, da je čas. In zdaj si Andi Mandi zmisli, da časa ne bo več. Kmalo ga ne bo več, ja. Kmalo bo cela večnost. Zato mora vsak prevzeti odgovornost in se odločiti, kako želi živeti v večnosti, ko ne bo več časa. Tako. Evo. Sedaj pa naj to počasi vre. Kako se je zameglilo. Včasih se kar zamegli, ne, dragi ljudje, saj se pol spet zjasni, nič hudega. Včasih se mora malo zamegliti. Se človek ustavi pa premisli o življenju, če pravilno živi ali ne. Evo, tako. Sedaj pa se bo to lepo počasi kuhalo. Zelo počasi. Tako. Tako kuhanje naše zelenjavne osnove je končano. Na tej točki pokrijemo. In pustimo še 30 minut, da se zelenjava še not namaka. Tako. Potem pa lepo precedimo in shranimo hladilnik. Tako in zelenjavna jušna osnova je sedaj končana. Evo. Takole izgleda, sedaj pa jo bo Andi Mandi lepo precedil, da se ločijo tri delčki od tekočine. Sedaj pa je treba to lepo precediti, počasi. Počasi. Delati. Kdo trali to delate? To je užitek. Zelenjavo fajn potlačimo. Tako. Drugo posodo not. In ponovimo vajo še enkrat. Evo, in jo imamo. Izvrstna zelenjavna jušna osnova. Tako, tako pa izgleda zelenjavna jušna osnova. Evo, sedaj je šel ves okus iz zelenjave v tole tekočino, tako in to. Pustimo, da se ohladi, shranimo hladilnik, lahko tudi damo zmrzovalnik. Če pa želimo, pa lahko tole tekočino še dodatno zreduciramo za še bolj intenziven okus. Tako, evo ga. Tako Andi Mandi vam je sedaj pokazal osnovo, kuharsko osnovo, katero mora vsak človek poznati. Če želi kuhati dobre jedi. Zdaj vidite, to ni tako težko narediti. Operemo zelenjavo, jo sesekljamo.
in damo kuhati. Tako, malo damo tudi začimb. Začimb ne smemo dati preveč. Glavni namen zelenjavne osnove je, da je zelenjavni okus. Ne smejo zelišča prevladati. Sedaj, kaj pa naredimo s to zelenjavo, se boste vprašali. Bo Andi Mandi probal prvo. Ta zelenjava je sedaj brez okusa. Zato, ker je okus šel v to tekočino, ki se imenuje zelenjavna lučna osnova. Tako da lahko damo to na kompost. Imamo živali, lahko damo živalim. To je v bistvu zelenjavni izvleček vodni. Evo, zelenjavni vodni izvleček. Tako, zdaj veste nekaj novega, zelo pomembna informacija za vse, ki radi kuhate. Zelenjavna jušna osnova je osnoven gradnik v vsaki dobri kuhinji. Kadar to lepo pripravimo, bodo potem vse jedi boljšega okusa. Tako, ne glede na to, kakšna jed je. Kadar imamo to univerzalno osnovo, bomo povzdignili jedi na višji nivo. Tako. Tako da kot vidimo, ne rabimo kupovati dobenih umetnih ojačevalcev okusa. Mama Zemlja nam da vse sestavine, s katerimi si lahko sami ustvarimo naraven ojačevalec okusa. Tako, zelenjavna osnova je naraven ojačevalec okusa in je zelo koristen za vsako kuhinjo. Tako. Andi Mandi se je odločil, da bo vseeno to pojedo. Samo zaradi vlaknin. Naj se malo črevesje očisti. Tako bo vseeno Andi Mandi to pojedo, tudi če nima okusa. Tako, saj vlaknin je tu ogromno not. Škodovalo ne bo. Drugač pa Andi Mandi priporoča, da lahko date to brez slabe vesti na kompost. Saj je zdaj vse najboljše iz zelenjave v tej tekočini. Tako. Pri Andi Mandi od doma je vse zeleno. Vse je Andi Mandi zeleno pobarval, tako se spodobi, tako, se zelena barva je zelo fina, se strinjate, zelo fina, tako. Zdaj, ko pa ima Andi Mandi zelenjavno jušno osnovo, zdaj se bo pa prava kuharija šele začela, dragi ljudje. Prvo je potrebno temelje zgraditi. Potem pa lahko lepo zidamo dalje, tako, zato urno pridno zidajmo in si so ustvarimo lepši svet, tako. Tako, drage gledalke, drage gledalci, prvi del oddaje Zdrave jedi za zdrave ljudi je sedaj končan. Tudi vi si kaj dobrega skuhajte, dragi ljudje. Sedaj vam je Andi Mandi pokazal osnovo, s katero si boste potem lažje zgradili svoje jedi. Lepo se imejte, nasvidenje.